Domžale. Mesto in občina z okrog 40 tisoč prebivalci, od katerih je skoraj 1500 obrtnikov. Domžale in obrt. Dve besedi, ki sta skozi vso zgodovino močno povezani. Delež obrti v narodnem dohodku je vse večji. Trend razvoja obrti gre v zadnjih letih strmo navzgor. Rastejo nove in nove obratovalnice. Pri obrtnikih je v Domžalah trenutno zaposlenih 1600 delavcev. Kakšni naj bodo ti delavci? Imeli naj bi kar največ vrlin, predvsem pa pridnost, vestnost pri delu in znanje. Znanje pa si lahko pridobijo samo z nenehnim izobraževanjem in spoznavanjem novih in novih znanj. Obrt nekoč, obrt danes. Velika razlika. Samo tu in tam še najdemo obrtnika, ki bi opravljal obrt, ki ima v Domžalah najdaljšo tradicijo – slamnikarstvo. Tudi takih, ki bi znali po meri narediti čevlje ali komad za vprego, je vse manj. Njega dni so obrtniki in njihovi delavci opravljali enostavnejša dela, ki so zahtevala veliko spretnosti, predvsem pa prakse.
Tehnologija pa je nenehno napredovala. Napredovala tako hitro, da se je delavcu, ki je morda pred kratkim končal šolanje, kaj kmalu pokazala potreba po dodatnem izobraževanju. Večina najnovejših in najsodobnejših strojev in naprav je iz uvoza. Navodila za uporabo so sila naporno čtivo, posebej še, če niso prevedena in jih človek ne razume. Že z dvema stopnjama jezikovnega tečaja je razumevanje mnogo lažje. Verjeli ali ne, prav na vseh področjih obrti gre razvoj silovito in naglo naprej. Človek se ob obisku v obratovalnicah lahko prepriča, da je Evropa, vsaj v Domžalah, precej bliže, kot smo si predstavljali. Evropa je že tu, v obratovalnicah uspešnih obrtnikov. Tam, kjer je bilo še pred nedavnim močvirje in trzinska gmajna, je v nekaj letih zrasla prva prava obrtna cona v Sloveniji s sodobnimi obrtovalnicami. Obrtna cona Trzin. Še zdaj, ko je še vedno v gradni, daje lepo podobo. Ko bo končana, jo bo pa sploh veselje pogledati. Da bi bil lov koraka z napredkom in časom kar najlažji, delavcem pri obrtnikih lahko veliko pomaga sklad za izobraževanje delavcev pri obrtnikih, ki ima svoje prostore na Viru pri Domžalah. Sklad za izobraževanje s svojimi nenehnimi akcijami in organiziranimi ogledi raznih novih tehnologij ter razpisi v časopisju skuša usmerjati izobraževanje. Veseli nas, da se v oblike izobraževanja, ki jih organiziramo, vse bolj pogosto vključujejo tudi obrtniki. Želeli bi, da se vsi delavci, ki ste zaposleni pri obrtnikih in imate željo po kakršnikoli obliki dodatnega izobraževanja, oglasite v prostorih sklada. Najdete nas v prvem nadstropju stavbe obrtnega združenja na Viru. Tam se bomo dogovorili o možnostih vračila stroškov izobraževanja,
Pomagali vam bomo pri izbiri prave oblike in izvajalca šolanja, če bo to potrebno, pa bomo sklenili tudi pogodbo o izobraževanju in vam vsestransko pomagali, da bi obveljalo geslo Več znaš, več veljaš. Še tole. Pred kratkim so se vsi skladi za izobraževanje delavcev pri vrtnikih iz vse Slovenije združili v koordinaciji skladov. Vemo, da si kdo morda želi prav posebno obliko izobraževanja, za katero je morda v vsej občini interesent samo on. Tudi v tem primeru se oglasite v pisarni sklada za izobraževanje. Preko koordinacije se bomo povezali z drugimi skladi in vas napotili tja, kjer bodo tako obliko izobraževanja že imeli. Na področju izobraževanja smo prav z vsemi delavci pri obrtnikih v občini Domžale dobro sodelovali. Zato želimo, da bi sodelovanje tako ostalo tudi v prihodnje. Pričakujemo vaš obisk.